Idejni vodja projekta je Miha Plut, dolgoletni reprezentant v dvoranski odbojki, med drugim ima tudi srebrno medaljo z evropskega prvenstva leta 2015. Kariero je začel pri novomeški Krki, igral je za ACH Voli in Kalcit Kamnik, ter tudi v Italiji in Belgiji. Zdaj se je posvetil trenerskemu delu. Velika želja, da imam igrišče, da ustvarimo čim boljše pogoje za naše igralce, pa ne samo za naše igralce, za vse, ki imajo željo, strast do odbojke, da lahko delimo naše izkušnje, znanje z mladimi, da jim damo čim več možnosti, da lahko uživajo odbojke pa napreduje. Moderni center odbojke na Mivki je zelo lepo urejen. Ful je lep plac, prijetno trenirati, prijetno okolje, prijetni ljudje. Tako da se imamo fajn. Ta center odbojke mi je všeč, ker imaš veliko možnosti za igranja. Ima veliko igrišč, tako da se lahko veliko ekip pride pa se odigra med sabo. Glavna želja, cilj nam je delati s tekmovalci, tako da imamo pokrite vse selekcije. Imamo članske ekipe, do 20 let ekipe, do 18 let ekipe, do 16 let ekipe, do 14, do 12 let. Pol imamo začetnike različnih starosti, tudi šolo za najmlajše. Imamo tudi šolo za odrasle. Kdor je ta šport že preizkusil, pozna njegove radosti. Seveda pa je koristen tudi za telo. Za rekreacijo je ful dober, ful primeren, ker je na Mivki, je celo telo ti dela. Že ko hodiš po Mivki, ti dela celo telo, je preventiva za celo telo, za sklepe, je mehka podlaga, deluje proprioceptično. Že ko sam hodiš po Mivki, se dobro zrekreiraš. Tako da je super vadba in tudi hitrej zaradi tega napreduješ. Odbojka na Mivki mi je všeč zaradi tega, ker je veliko bolj proščena, veliko bolj akcije na igralca. Pa zaradi tega, ki je v naravi. V bistvu glavna razlika, če primerimo z dvorane, je, da je pač v naravi, spravi bolj, imaš se prav sonce, plaža, je bolj spravi bolj sproščeno vzdušje, si v naravi, svež zrak in je bolj prijetno igrati. Sploh po noč oziroma zvečer, ki je mrak, je prav romantično. Na teh igriščih prirejajo tudi večja in manjša tekmovanja. Med drugim bosta tu potekali državni prvenstvi, in sicer deklet do 18 ter moških do 20 let.